Da se lahko prepustimo vsemu lepemu življenju, je dobro, da smo pripravljeni na vse, kar sledi. Vedeti moramo, kaj si želimo, k čemu stremimo in kaj potrebujemo. Le če resnično razumemo, kaj čutite in s kakšnimi izzivi se spoprijemate, vam lahko kot banka zares stojimo ob strani. Tu smo. Z vami in za vas. Tu, kjer živite, kjer delate in kjer sanjate. Kot največja bančna skupina s sedežem v jugovzhodni Evropi smo z vami doma in po svetu. 24 ur na dan. Vsak dan. Z inovativnimi in enostavnimi digitalnimi rešitvami ter strokovnimi nasveti vam pomagamo bolje upravljati svoje finance. Tako ste lahko dobro pripravljeni na vse, kar sledi. Skoraj 6000 nas predano deli vaše sanje in zagonom uresničuje vaše želje. Skupaj premagujemo lokalne in globalne izzive ter dosegamo izjemne rezultate. Skrbimo za boljšo kakovost življenja, spodbujamo podjetništvo ter podpiramo šport in kulturo. Saj za nas ta regija ni le točka na zemljevidu. Tu je naš dom. In kot vemo, je dom tam, kjer so ljudje, ki nam pomenijo največ. Dobrodošli. NLB skupina. Za vse, kar sledi.